Pred nami je zdaj prva naloga, kjer imamo zapisana dva polinoma in zapisati moramo njuno stopnjo, vodilni in konstantni člen. Zdaj, konstantni člen je enako prosti člen. To je tisti člen, ki nima zraven zapisanega x. Dajmo se osredotočiti najprej na tale prvi polinom. Kaj je stopnja polinoma? To je ta največji eksponent pri x. Se pravi, tale polinom je polinom druge stopnje in mi smo povedali v prvem videu, da je to kvadratna funkcija. In lahko vidimo, da je zapisan v obliki kvadratne funkcije. Torej, to je kvadratna funkcija oziroma zdaj poznamo drugo ime za kvadratno funkcijo, polinom druge stopnje. Vodilni člen tukaj je 3. Se pravi, to je ta številka. In pa konstantni člen je minus 1. To je pa tista vrednost, ki nima x zraven. Poglejmo zdaj drugi polinom. Stopnja polinoma je 3. To je največji eksponent, ki nastopa v funkciji. Torej gre za polinom tretje stopnje. Mislim, da bi se tej funkciji lahko rekla tudi kubična funkcija, ampak nisem prepričan. Vodilni člen je minus 5. Se pravi, to je tist člen, ki je pri potenci z največjim eksponentom oziroma z stopnjo. Potem pa poglejmo, kje je v tej funkciji, v tem polinomu tretje stopnje, kje je prosti člen. In vidimo, da ga ni, oziroma nastopa, ampak je takole na koncu plus nič. Se pravi, tukaj je prosti člen nič. To moramo vedeti. Kaj bi se zgodil, če bi jaz imel napisano eno linearno funkcijo, recimo 4x plus 2, in bi mogel tukaj določiti stopnjo, vodilni in konstantni člen. Ker to je polinom, kakšne stopnje? Prve stopnje. To je treba vedeti. Se pravi, če naletite na linearno funkcijo, zdaj tudi poznamo ime, drugo ime za linearno funkcijo, to je funkcija prve stopnje, oziroma polinom prve stopnje, ker je tukaj le enka. Vodilni člen je naš k, če se spomnimo. Se pravi, diferenčni kvocijent, oziroma smerni koeficijent, je vodilni člen dvojka, naša začetna vrednost je pa konstantni oziroma prosti člen. To so vse zdaj različna imena za eno in isto stvar. Če bi imeli pa zapisano funkcijo, recimo 2x, gre spet za linearno funkcijo oziroma za polinom prve stopnje, ki pa nima začetne vrednosti oziroma je začetna vrednost nič oziroma ta prosti konstantni člen. Če imamo pa funkcijo, ki ima samo vrednost, recimo 3, vemo, da gre za konstantno funkcijo oziroma polinom ničte stopnje, ker tukaj nastopa x na nič. Se pravi, to pa vemo, da je 1, oziroma 3 krat 1 je še vedno 0.